Pozdrav! Letos moja generacija praznuje 30. rojstni dan. Ker pridem v naslednjih dneh tudi jaz na vrsto, sem se spomnil, da vam lahko postrežem s kompozicijsko tehniko, ki jo v glasbi imenujemo inverzija. Vsi poznamo rojstnodnevno pesem, ki je še nedavno bila v privatni lasti. Od leta 2016 naprej pa je pesem v public domain oziroma v javni lasti. Torej nazaj k inverziji. Inverzija je tehnika, ko notni zapis prezrcališ preko navideznega tona. V mojem primeru je to fis in z nekoliko prilagojenim ritmom ter harmonijo lahko inverzija pesmi vse najboljše zveni tudi takole. Uživaj! Pa lep dan.